Lepo pozdravljeni v moji družbi. Tisti, ki me še ne poznate, moje ime je Teja in jaz sem tista, ki se ukvarja z intuitivnimi pogledi, tarot kartami, energijami, dušami in vsemi temi zanimivimi stvarmi. V tem videu se bomo pogovarjali o strahu. Strah, kot vsi vemo, je eno tako zelo intenzivno čustvo, ki nam onemogoča, da bi naredili neke spremembe v življenju, da bi stopili iz cone udobja, da bi nadgradili svoje življenje, da bi spremenili svoje življenje in tako naprej. In recimo večina ljudi pred strahom popolnoma poklekne. Kaj to pomeni? Da kadar pridejo do neke situacije, ker jih je strah narediti neko spremembo, enostavno ne naredijo ničesar ali pa ostanejo tam, kjer so in v bistvu ne presežejo samih sebe, se ne soočijo s tem strahom. Enostavno si ne upajo. Pri dosti ljudeh je strah pogosto tako močen, tako intenziven, da enostavno vidijo najlažjo rešitev v tem, da ne naredijo ničesar. Ampak kaj se zgodi, če se ti ne soočiš s strahom, enostavno vedno ostaneš na istem nivoju, nikoli ne rasteš. S tem, kadar se ti soočiš s svojim strahom, takrat dejansko začneš rasti v življenju in osebnostno. Se pravi, osebnostno, življenjsko in tudi duševno. Ampak strah je vseeno strah. Če te nečesa strah, se težko s tem soočiti. In zdaj recimo nekateri se soočijo s svojim strahom tako, da dejansko grejo v to situacijo, zberejo pogum in naredijo to, kar pač hočejo narediti. In pač vidijo, kar ji bo. To je en način, kako se lahko soočiš s svojim strahom. Sicer jaz ga ne priporočam in ne priporočam ga zato, ker če imaš ti neke podzavestne blokade, če imaš ti neka podzavestna prepričanja, podzavestna negativna prepričanja o sebi, boš v bistvu s tem, ko se boš soočil s strahom, vse te stvari v bistvu dvignil gor na površje. Se pravi, če te je strah recimo povedati nekaj o sebi, nekaj, kar recimo čutiš. Če te je strah povedati nekaj, kar ti leži na duši, nekaj o sebi. In strah te je v bistvu, da te bo ta oseba napadla. Če greš ti do tja, boš prišel do te osebe s temi občutki strahu, da te bo ta oseba napadla. In ko boš ti govoril, boš že govoril s takim tonom, ki bo prav klical po tem, da te ta oseba dobesedno napade, verbalno recimo. Zakaj? Zato, ker imaš to vibracijo znotraj sebe in to, kar imaš ti znotraj sebe, to se v bistvu manifestira v tvojem življenju. In zdaj, kako v bistvu dosežeš, da ti greš pred to osebo in da ji poveš to, kar ti leži na duši. Moj predlog je ta, da to najprej razčistiš v peti dimenziji oziroma v glavi. Najprej spucaš stvari v glavi in potem dejansko greš in se soočiš s tem svojim strahom. Oziroma, da se soočiš s svojim strahom v peti dimenziji. Kako to zdaj narediti? Recimo, najlažje je tako, da si ti predstavljaš, da greš do te osebe oziroma da greš v mislih si predstavljaš, da se dejansko soočiš s tem strahom. Da greš do te osebe, da narediš ta korak, da ne vem kaj. Ampak recimo, dajmo vzeti ta primer, se pravi, greš do te osebe in ji poveš to, kar ti leži na duši. In potem v bistvu opazuješ njeno reakcijo. In tebe je zdaj konkretno strah, da te bo ta oseba napadla. Zato si v mislih predstavljaš, da te ta oseba dejansko napade. Da ti začne govoriti neke grde stvari, da te začne poniževati, da se ti začne smejati, da te začne pač karkoli ti čutiš v sebi, da bi lahko ta oseba tebi naredila, v primeru, da ti izpoveš to svoje čustva ali pa to, kar imaš nekako v sebi, to, kar ti leži na duši. No, in potem, kadar ti to dosežeš, recimo, kadar si to predstavljaš, se opazuj, kako se počutiš. In recimo, da se počutiš totalno ponižano, ničvredno, osramočeno. Vprašaj se, zakaj se tako počutim. Nekako moraš najti način, zakaj se tako počutiš. In čakajte, zdaj jaz moram dati pavzo, da malček tukaj premislim, ker moja intuicija nekaj mi danes ne štima, tako da bom jaz... Zakaj mi intuicija ne štima? Zato, ker nekako imam občutek, da preveč razmišljam o tem, kaj govorim in nisem čisto sproščena. Ampak okej, glej, pride do takih dnevi, kaj čmo.
No, v glavnem ti si predstavljaš, da te ta oseba napade in si ti totalno ponižan in ranjen. Ampak ti zdaj že veš, kako bo ta oseba reagirala. Se pravi, si predstavljaš to še enkrat, s tem, da v drugo uporabiš vse to svoje znanje, uporabiš vse besede, vse načine, kako boš v bistvu preprečil tej osebi, da bo tako reagirala. In v mislih si potem predstavljaš, kako priješ do te osebe in ji poveš vse skupaj na bolj direkten, bolj oster način. In potem si predstavljaš, kako se ta oseba na nek način odzove. In ko ti najdeš pravi način, dosti krat je lahko tudi tako, si predstavljaš v mislih, pač vem, da se to sliši malček čudno in da bojo kakšni ljudje se mogoče kar malček ustrašili, ampak ti dobesedno lahko to svojo energijo strahu recimo, da ta oseba ful poniža, ti lahko to energijo strahu oziroma to negativno energijo daš iz sebe ven tako, da v mislih te osebi to vrneš. Se pravi, ne vem, jaz si to predstavljam kar neko bitko z meči in pač enostavno se boriš s to osebo in pač daš ven, res ven vse iz sebe, vse v mislih. Lahko pač v mislih si ti neomejen in s tem, kar ti misliš, s tem v bistvu ne škodiš nobenemu. Največ lahko škodiš samo sebi. Ampak če si ti predstavljaš, da ti neko osebo pač daš ven to energijo na tak način, kot jo moraš dati. Če to pomeni, da se z njo sabljaš, da jo z mečem prebodeš ali karkoli, če ti to da nek občutek zadovoljstva, naredi to. Zato, ker v mislih smo vsi nesmrtni. Tako da, če nekoga, ne vem, karkoli mu narediš, v bistvu daš sam to energijo ven iz sebe in s tem v bistvu si olajšaš dušo in na tak način potem lažje pristopiš na drugačen način do te osebe. In potem v bistvu spet probaš iti do te osebe. In recimo zdaj, ko ste imeli ta fight, ko ste to, ima ta oseba že v mislih malo bolj respekt do tebe, ne. Vidi, ok, s tabo niso heci, ne, s tabo niso heci. In ji spet poveš in potem spet opazuješ njeno reakcijo. In ko vidiš recimo, ok, dobro, ali pa ko vidiš tako reakcijo, ki je tebi všeč, takrat veš, da si naredil pravo stvar in v sebi čutiš zadovoljstvo, v sebi čutiš ponos. In potem si ti dejansko pripravljen, da greš do te osebe in ji poveš in takrat ti boš povedal vse čisto drugače, ker boš imel znotraj sebe čisto drugačno vibracijo. In zelo možno je, da bo ta oseba odreagirala tako, kot ne pričakuješ, čisto drugače, kot pričakuješ. Se pravi, recimo, da pričakuješ, da bo jezna, ampak ker prideš ti z neko drugo energijo, bo ta oseba v bistvu praktično odreagirala. Ja, ok. Recimo, ne vem, odvisno zdaj od sveda situacije. Skratka, strah premagati, ali pa dajmo še na enem drugem primeru. Recimo, da te je strah imeti dajmo reči, da imaš neko videokonferenco in te je tega ful strah. Predstavljaj si, da je prišel tvoj dan, ko imaš videokonferenco in pol si predstavljaj, da ti greš, pač se to začne in tebi gre vse narobe, oziroma česarkoli te je strah. Najprej se vprašaj, česa me je sploh strah. In recimo si predstavljaš, ja, ziher bom kaj zafrknil s temi mikrofoni, pa s to tehnologijo, pa pol ta kamera ne bo delala, pa si bom naredil sramoto, pa vsi bojo nejevoljni, pa šli bojo proč, na koncu boste samo dva gledala in še ta dva bosta gledala na pol in še ta dva bosta pustila negativno kritiko in potem me bo še moj šef pač napizdil, da kaj zdaj ti, pač to ni to vse skupaj ni bilo nič in pol bom bil še kaznovan ali pa bom celo dobil odpoved, skratka, o moj bog, ne. In si to ti predstavljaš v mislih. Kako dejansko pride ta dan in gre vse narobe in prijavljenih je 100 ljudi, pride jih 95, ampak v prvih 10 minutah jih 80 gre, ostane jih 15 in tistih 15 ti napiše neke negativne komentarje, ki te vržejo totalno ven iz tira in si čisto zmeden, zgubljen, kako se ti zatika, kako to, kako ono. In potem pač v mislih to predelaš, ampak s tem, ko ti predelaš v mislih, je manj verjetnosti, da se ti bo to zgodilo v resničnem življenju. In recimo to predelaš v mislih in potem si rečeš, to pa res ni bilo dobro. Se pravi, naslednjič moram bolj poskrbeti za tehnologijo, moram se naučiti, kako natančno narediti to in to in to, moram poskrbeti, da bo vse to delalo, moram poskrbeti, da imam neko boljšo prezentacijo.
In potem si predstavljaš to spet v mislih. Ampak zdaj imaš ti že novo znanje. Se pravi, zdaj že moraš pomagati, nekdo ti pomaga postaviti vse to, da ti potreniraš, da ti preizkusiš, narediš si neko lepšo prezentacijo, se malo bolj pripraviš in potem probaš še enkrat. V mislih. In ko ti v mislih probaš še enkrat, recimo v drugo, opazuješ, kaj se dogaja. Recimo, da ti nekaj govoriš in poveš nekaj, kar par ljudi totalno razkuri in ti začnejo opisati, da oni se s tem ne strinjajo, da to je totalna laž, da to je to in to in to in to in to. In pač ti opazuj te komentarje. To je vse v tvojih mislih, ampak to so tvoje podzavestne misli in te podzavestne misli se bojo tako ali drugače manifestirale, če jih ti ne predelaš. In potem si v mislih predstavljaj, ok, to so mi rekli, predstavljaj si točno, kaj ti rečejo. In potem in ti najdi nek odgovor na ta vprašanja. In ko boš ti to vse predelal v mislih, ko boš ti v mislih dobesedno šel čez prezentacijo na tak način, da boš si predstavljal vse možne negativne scenarije in najdel rešitve na vse možne negativne scenarije, boš potem v resničnem življenju dobesedno to prezentacijo ali pa to videokonferenco izpeljal na 100-krat boljši način, kot bi jo brez te vaje. Tako da to je to za današnji video, upam, da vam je bil koristen. Če imate kakšno vprašanje, dajte mi napisati spodaj v komentar, z veseljem vam odgovorim. Sicer pa uživaj v dnevu, lepo se imej in čau, čau.